vabim Roberta Kralja, pomočnika poveljnika posebne policijske enote, zaporske enote policije in pomočnika vodje letalske policijske enote. Ja, lep pozdrav. No, glede na že povedano, da se vsako leto več ljudi obiskoval, da upravljal v gore, in pa glede na statistične kazalce, ki so bili že predstavljeni in bodo še predstavljeni, smo tudi letos, kot že vrsto let, pristopili k organizaciji dežurstva, ki je že steklo, in sicer 2.6. To bo prvo dežurstvo. Dežurstvo se bo zaključilo 1. oktobra, s tem, da bo to v obsegu 91 dni vsega skupaj. Kot sem že omenil, glede na statistične kazalce in analizo tega dela v tej poletni sezoni dežurstva, nam kažejo ti kazalci, da je vse več oziroma največ nesreč se zgodi ob sobotah in nedeljah in pa seveda v mesecu juniju oziroma juliju in avgustu, tako je prilagojeno tudi to dežurstvo. Tako da je v juniju in septembru dežurstvo od petka do nedelje, to se pravi za podaljšan vikend, v najbolj obremenjenih mesecih, to se pravi julij in avgust, pa vse dni v tednu. V dežurstvo te ekipe so vključeni visoko usposobljene posadke pilotov in pa letalskih tehnikov, redno vzdrževane mašine, to se pravi helikopteri, ki nudijo vso varno izvajanje te dejavnosti, in pa seveda reševalna ekipa, ki je sestavljena iz reševalca letalca, gorske reševalne službe, zdravnika letalca, gorske reševalne službe in pa policista letalca iz gorske enote policije. Vsak v tej ekipi ima svojo ulogo, seveda so pa usposobljeni po enotnem programu, tako da se med seboj pomagajo, ker konec koncev so samo trije, in da izvedejo to varno in učinkovito prvični med sabo, kot med celotno ekipo, zaupanje in pa pomoč. Nujno potrebno, seveda. No, kdo so ti, reševalna ekipa, celotnem spomladanskem obdobju prestali vse preizkušnje, ves usposabljanje po predpisanih programih in se jim na koncu tega programa, da me pred sezono izda potrdilo, da so usposobljeni oziroma licenci, da so usposobljeni za to samostojno delo, ta licenca jim pa velja eno leto. Prav se vsako leto podaljšuje. To pa prinese k boljši usposobljenosti, predvsem pa k varnosti reševanja, ker, kot je bilo tudi že povedano, pri vsakem reševanju je določeno tveganje tudi za reševalno ekipo. S tem dežurstvom seveda pripomoremo k hitremu odzivu v primeru nesreč ali pa obolenj v gorah, ker vemo, da včasih pri hudih poškodbah ali pa obolenjih šteje vsaka minuta. In pa seveda zmanjšamo stroške, ker izven tega časa dežurstva morajo posadke, reševalce, zdravnike pobirati po terenu, običajno po domačih vrtovih, travnikih, tam v bližini, kjer so doma, in še vedno to se poleti na mesto nesreče. Zgubi se čas, zgubi se nalet, kar pa ni tako potem. V času, to se pravi tega poletnega dežurstva, v teh 4 mesecih nekje, kaj je te ekipe opravilo okrog 140 posredovanj, kar je skoraj več kot tretjina vseh posredovanj v celem letu v gorah. Kar je bolj zaskrbljujoče, kot je že Matjaž tam nekje nakazal, je to reševanje, vsako leto se povečuje število reševanj tako obolelih v gorah in pa tistih, ki grejo kar tako malo po svoje, to se pravi v brezpotja, izven planinskih poti. Teh je kar nekaj in z reševanjem teh se seveda zavzame oziroma
ni na voljo ta ekipa za tiste, ki so res življenjsko ogroženi, pa bi potrebovali pomoč. Seveda jih rešujemo tudi take, ker v nasprotnem primeru bi si izhod iskali sami, pa seveda ne bi zmeraj končal srečno. No, prav zaradi teh, ki se v hribo spravljajo tako psihofizično nepripravljeni, kot pa tistih, ki radi zaidejo kar tako malo po svoje, in pa tistih, ki ne upoštevajo vse potrebne opreme, ki jo je Matjaž že lepo predstavil, pa bomo tudi letos, kot vsako leto, tudi policisti gorske enote na planinskih poteh in v visokogorju izvedli kar nekaj teh preventivnih aktivnosti, ki bomo te opozarjali na te malomarnost ali pa nevednost ali pa bolj podcenjevanja gora, ki pa večkrat teh napak ali pa malomarnosti ne odpuščajo. No, glede na to pa, da vse vsako leto po statističnih kazalcih zgodi toliko in toliko nesreč, a ne, pa če se slučajno ste udeleženi kot poškodovanec ali obolel, ali pa da naletite na takšno nezgodo oziroma nesrečo, je pa dobro vedeti nekaj stvari, ki olajšajo samo reševanje. Bodi si že s prvim klicem na interventno številko 112, tisti, ki sporoča, da lahko da ogromno koristnih informacij. Prvo je od samega kraja, čim bolj točnega kraja, ki je se je to zgodilo, da s tem ne izgubljamo časa, da kraj najdemo. Koliko je poškodovanih in kakšne so poškodbe, da se reševalna ekipa na to že med samim poletom na kraj dodobra pripravi. Seveda, kakšne so vremenske razmere, če je sploh možno helikoptersko reševanje, da se ne izgublja časa. Čeprav je naša doktrina, da poleg aktivacije helikopterja iz doline kot backup štarta tudi klasična, za vsak slučaj, če se bi kaj zalomilo, da se ne da helikoptersko reševanje, pa kljub temu je fajn, da se že od začetka ve, ali to glede na vremenske razmere sploh možno ali ne. No, na samem kraju je pa seveda potrebno tega poškodovanega, obolelega tudi zaščititi. Kaj pomeni? Astronautska folija je bila že predstavljena, a ne? Tako ga je treba zaščititi predvsem vremenskimi vplivi. Tako poleti pred vročino soncem, po zimi pred mrazom, v padavinah pred mokroto, skratka tudi pred tem, da nam se dodatno ne poškoduje, da bi se sam premikal, sam poskušal nadaljevati poti in bi padel še niže in se še bolj poškodoval. Vse to je naloga tistega, ki je pač očividec trenutni ali pa nekdo iz skupine. Skratka, tega poškodovanega se v nobenem primeru ne zapušča. Za samo reševanje, potek reševanja je pa seveda bistveno, da vsi na kraju ali po bližini kraja ostanejo mirni, da ne poskušajo pomagati, ker ko bodo prišli reševalci, bodo to nalogo opravili oni. Skratka, tudi tisti, ki recimo v plezalni smeri plezajo, da takrat ne nadaljujejo plezanjem, ker s tem ogrožajo tako poškodovanca s padajočim kamenjem kot tudi helikopter. In pa seveda, da vse predmete, ki jih lahko piš vetra ob prihodu helikopter lahko odnese, pospravijo v svoj nahrbtnik ali pa tako privežejo, da tega ne odnese. Ponovno, kot smo že večkrat upozorili, je pa fajn ponovno upozoriti, da vsi tisti, ki so na planinskih poteh ob preletu helikopterja, pred temu ne mahajo pozdrav, ker s tem zavajajo reševalno ekipo, ki ne ve, ali je to mahanje v pomoč ali v pozdrav. Tako da to resnično prosimo vse udeležence, da se tega ne poslužujejo. No, samo taka pomoč, kot sem razbližen nakazal, bo hitra in uspešna, predvsem pa varna za vse. Za nas reševalce, kot za tiste, ki potrebujejo pomoč.
Pri helikopterskih prevozih z gorskimi reševalci sodelujeta tako policija kot slovenska vojska. Sopotnika Aljošo Ljubiša, pilota helikopterja Bell 412, prosim, da nam predstavi statistiko helikopterskega reševanja v letih 2016 in 2017. Hvala. Lep pozdrav z Ljubavci. Hvala za informacijo. Dužna posadka helikopterja slovenske vojske je pripravljena vsak dan na zrniku 15-minutni pripravljenosti. Po potrebi sta tam tudi dve posadki, pred dvema helikopterjev. V prvi dneh junija je bilo opravljeno 14 intervencij, tega 3 za potrebe gorskega reševanja in 11 je bilo nujnih helikopterskih prevozov. Skupaj smo posadke naletele tudi 14 ur. Letos smo posredovali že 136-krat, od tega 36-krat v gorah, 95-krat pa smo poskrbili za nujno helikoptersko medicinsko pomoč. Pri peljanjih je bilo 138 poškodovanih in naleteno smo imeli kar 158 ur. Sodelovali smo tudi 5-krat pri gašenju požarov. Za primerjavo v enakem obdobju lani je bilo skoraj enako število 138 intervencij, od tega jih je bilo manj 19-krat v gorah in pa 118-krat za potrebe helikopterske nujne medicinske pomoči in pa iskanje pogrešane osebe. Vse skupaj je bilo pripeljanih 143 poškodovanih oziroma obolelih in naletenih 166 ur. Hi ho, the dairy, oh, the cheese stands alone.